Dogajanje na pisateljskem odru 35. slovenskega knjižnega sejma. Letošnje dogajanje bo potekalo pod motom Šepečeva v veter, verzom pesnika, pisatelja, dramatika, scenarista Ferija Lajščka. In tudi drugače bo neka pozornost namenjena prekmurskim avtorjem, saj je Murska Sobota mesto v gosteh na knjižnem sejmu. Tako se bodo predstavili Feri Lajšček, Štefan Kardoš, Vlado Žabot, Dušan Šarotar in Suzana Tratnik. Kar je posebnost je to, da bodo brali odlomke iz nastajajočih del in razodeli kakšno skrivnost. Društvo slovenskih pisateljev bo predstavljalo svoje projekte in sicer kot prvega Odisejevo zatočišče, mednarodni rezidenčni projekt, predstavili pa bodo tudi antologijo, ki je šla v okviru tega projekta, v katerem sodelujejo hrvaški, grški in slovenski avtori. Esad Babačič je letošnji avtor v fokusu Vileniškega festivala in se bo predstavil svojo knjigo. Predstavljene bodo tudi nove izdaje Litere Slovenike, posebej pa velja omeniti slovensko antologijo sodobnega italijanskega pesništva. Mladim ustvarjalcem je potrebno dati prostor. To velja tudi na pisateljskem odru. In sicer bo v narekovajih uradna otvoritev pisateljskega odra potekala pod naslovom Knjigovanje moj najljubši slovenski lik. To je že tradicionalna prireditev. Otroci pod mentorskim vodstvom ustvarjajo likovna dela o literarnih junakih. V nadaljevanju pa se bodo predstavile še srednje šole z ustvarjalnostjo mladih. In sicer Srednja vzgojiteljska šola, Gimnazija in umetniška gimnazija Ljubljana, pa Gimnazija Nova Gorica, posebej pa še pesniška šola iz Celja, predstavljen pa bo tudi roman Razred, ki ga je napisala dijakinja prve gimnazije v Mariboru v preteklih letih. Mladi poeziji ne gre odrekati mesta. Tik pred svečano otvoritvijo samega knjižnega sejma, v torek 26. novembra od 16. do 18. ure, lepo vabljeni, da prisluhnete mladim pesnikom. Povezovalec bo Dejan Koban, eden izmed naših najbolj izkušenih povezovalcev, kadar je govora o mladi poeziji. Seveda bo tu tudi pesniški slam. V okviru bralne kulture se bosta predstavila dva projekta Javne agencije za knjigo. In sicer Rastem s knjigo in vključujemo in aktiviramo. Poleg tega je tu tudi predstavitev z naslovom Tudi letos beremo skupaj. Že tradicionalno jo pripravljajo Slovenska sekcija IBI, Društvo Bralna značka ZPMS in revija Otrok in knjiga. Pri razvoju bralne kulture za mlade nikakor ne moremo mimo projekta Naša mala knjižnica. Poseben gost na pisateljskem odru je kooperativa THD Konzorcij humanističnih založb. Z znanimi avtorji bodo potekali pogovori, razprave bodo zanimive in predstavljale se bodo izvrstne knjige. Zgovorni pa so tudi naslovi posameznih predstavitev. In sicer Konec koncev, Prizemljitev rasti, Segregacija humanizma in kozmopolitstva, Izobrazba kot moč zatiranih in Simbioza fašizma in neoliberalizma. Že tretje leto zapored pogovore vodi tudi Nina Dragičevič. Letos jih je naslovila Nekaj drugega, pogovarjala pa se bo z Milanom Šeljem, Nino Dragičevič, Branetom Mozetičem, Ano Pepelnik in Ivanom Antičem.
Poseben sklop predstavlja rubrika Avtor in bralec. Marko Kravos se bo pogovarjal z Darjo Betoki. Andrej Skubic, letošnji nagrajenec Večernice, bo predstavljal nagrajeno knjigo. V smehu Zlatka Čordiča se bosta pogovarjala Zlatko in Jurij Hudolin kot avtor njegove biografije. Svoje malomeščane bo predstavljala Lara Pavkovič v pogovoru z Veroniko Šoster. Trije kriminalni romani Tadeja Goloba bodo še posebej zanimivi. Namreč, njegov sogovornik bo Drago Kos in s kriminalističnim očesom bo preverjal, kakšni zločini vse so možni, kakšni se zgodijo in kakšni se lahko zgodijo. V nedeljskem terminu se bosta predstavila dva velikana slovenske knjige, in sicer Tone Partlič in Slavko Pregl. Založbe bodo postavile svoje knjige na ogled. Sodelovale bodo Hiša poezije z Ivanom Dobnikom in Mirjam Drev, Mladinska knjiga s predstavitvijo knjige Ljubi me kot sonce sije, dogodek bo pestril nastop Ditke, Feri Lanšček pa bo odgovarjal na vprašanja in prebiral svojo poezijo. Skušnjave Toneta Hočevarja so išle v založbi Sodobnost. Slovenski avtor z največjim številom prevodov v tuje jezike je prav gotovo Evald Flisar. Predstavil se bo v pogovoru s prevajalcem Davidom Lajmon. Pod rubriko Literaturina literatura se bo predstavila pesniška zbirka Lucije Stupica in pod proznim delom Prevozi Ane Svetel. Posebej pa velja izpostaviti knjigo, ki je izšla pri založbi Goga v Novem mestu, in sicer gre za poezijo Srečka Kosovela z naslovom Oti moja knjiga nenapisana. Predstavil pa jo bo Miklavž Komel. Aleksander Peršolja bo predstavil knjigo Poklekni in moli bogovo. Podelitev nagrad je posebnost pisateljskega odra, že zaradi tega, ker se bo tam podelila tudi nagrada za najboljši literarni prvenec in nagrada za mladega prevajalca Radojke Vrančič. Seveda je tu še cela vrsta drugih nagrad. Nagrada za najbolje oblikovano knjigo, nagrada za najboljšo poslovno knjigo, pa mednarodna nagrada za najboljši haiku, nagrada Svetlobnica založbe Družina, predstavili pa se bodo tudi tisti avtorji in avtorice, ki so po preteklem času prejeli nekatere nagrade. In sicer za nagrado Mira, pa nagrajenka Jenkove nagrade, Sončnice vse nore od svetlobe in pesniške nagrade Fanny Hausmann. Tudi letos Društvo slovenskih pisateljev sodeluje s programom ARS Radija Slovenija. Poleg direktnega prenosa podelitve literarne nagrade in nagrade za mladega prevajalca bodo imeli tudi oddajo ARSov forum Ali Slovenci izdamo preveč knjig? Izšlo je zvočne knjige RTV Slovenija in matinejo Cirila Kosmača Tantadruj. Svoje prevajalske in uredniške izkušnje pa bosta delili tudi Suzana Koncut in Neda Pagon. Dogajanje se bo v petek in soboto zaključilo s koncertom. In sicer bodo nastopili Ksenija Jus, Jure Tori in Kristjan Kože. Verjamem, da boste našli marsikaj zanimivega. Lepo vabljeni, da se udeležite naših dogodkov. Lep pozdrav, Cvetka Bevc, programska voditeljica pisateljskega odra na 35. Slovenskem knjižnem sejmu.